Prvi del Evropskega prvenstva mlajših članov je za nami. Kako ste zadovoljni z organizacijo? Odlično je. Presenečeni smo predvsem nad obiskom gledalcev. Zavedali smo se, da je vseeno dosti pomembno tekmovanje. Zmagal Sagadin kot trener, odlična generacija in smo verjeli, da bo veliko gledalcev, da bo pa dvorana v Domžalah trikrat razprodana. Prav tako je bilo ogromno gledalcev v Kranjski Gori že in z tega vidika je res fenomenalno, tudi publika. Z organizacijskega vidika pa stvari po prvem dnevu so se izboljšale, sicer navzven noben tega ne opazi, ampak notranje stvari smo popravili, tako da v tem trenutku praktično vse poteka brez kakršnih koli problemov. Kaj pa so še kakšne stvari, ki bo v drugem delu potrebno še malce izboljšati? Ja, drugi del oziroma tretji del, ko se vse preseli v Stožice, poleg Domžal in pa v drugem delu še Kranjske Gore, bo predvsem to, koliko je velika dvorana, ne? Se pravi, vse je na veliko večjem nivoju, veliko več potrebuješ varnostnikov, veliko več je tudi prostovoljcev, tako da praktično se vse poveča v smislu celotne organizacije. Veliko sodelujete s FIBO Europe, že pred prvenstvom ste, zdaj na prvenstvu, kako poteka ta komunikacija? Mi imamo sicer na tej operativni ravni korektne odnose, smo tudi pred prvenstvom ves čas z njimi v komunikaciji, tudi glede Eurobasketa 2013, ampak v tem trenutku zdaj, ko je večina njih, s katerimi komuniciramo po Skypeu, po mailu, tukaj je veliko lažje, veliko hitrejše, veliko boljše, predvsem pa tudi sami so se prepričali, da so stvari zelo v redu narejene na zelo visokem nivoju in da je to res nek pravi test za naslednje leto. Koliko pa je tista približna številka prodanih vstopnic do konca prvega dela? Zdaj še zbiramo podatke, sicer dnevne sproti dobivamo, ampak bomo objavili to na koncu. V Domžalah verjetno se je zbralo preko 1500, med 1500-2000 gledalci, v Kranjski Gori prav tako 300-400, kar je zelo, zelo lepa številka, še posebej glede na to, da je sredi poletja, veliko ljudi ni v Ljubljani, Sloveniji, Domžalah in pa Kranjski Gori. Kako pa je glede števila akreditacij? Vemo, da je akreditiranih dosti novinarjev, tudi ostali delavci, ki delate zraven. To je ena od praktično najtežjih stvari, če govorimo v tekmovalnem smislu v dvorani, ki se pripravlja, predvsem določitev con, prehodov, kdo, kakšna oseba ima dovoljenje, kje se lahko giba. Tako da v tem trenutku je izdanih že preko 800 akreditacij. Čisto za vsako vemo, kdo jo je dobil, zakaj jo je dobil. Dejansko akreditacijo lahko dobi samo nekdo, ki opravlja delo in ima neka opravila v sami dvorani. Tako da tukaj pride od ekip, jasno, preko 300-350 akreditacij gre samo za ekipe in so tu novinarjev, preko 100 novinarjev. Vsi lokalni organizatorji, mestni organizacijski odbor oziroma vsi iz obeh občin, ki pri projektu pomagajo. Kako pa glede tujih novinarjev, koliko jih približno akreditiranih? V tem trenutku se še akreditirajo, tako da končne številke nimamo. Kot sem pa povedal, pa verjetno ta številka, da bo presegla mejo 100 novinarjev. Vi ste direktor Eurobasketa 2013. Kakšna je v bistvu vaša naloga zdaj pri U20 oziroma pri Evropskem prvenstvu mlajših članov in naslednje leto? Vlogi ste zelo podobni. Zelo fajn je, ker imamo dejansko zdaj tim postavljen v veliki meri, ki bo organiziral tudi prvenstvo 2013, kar pomeni, da že zdaj lahko potreniramo in vidimo, kako vse skupaj funkcionira. Glavne naloge so še vedno v tem trenutku malo deljene, vsaj moje. Ogromno je pač operativnega dela, glede na to, da nas je še vedno premalo, pač enostavno si v tem trenutku ne moramo finančno privoščiti
čisto na vsakem področju svojo osebo, ker na koncu nas bo nekje 20 v tem osnovnem organizacijskem lokalnem odboru. Po drugi strani so pa pač strateške usmeritve, kar je povezano s sponzorji, s financami, kar je pa pač tudi povezano več bolj na nivoju FIBE in FIBE Europa in pa kar se dogaja z mesti. Vi ste organizacijski odbor. Kako ste izbirali ljudi za organizacijski odbor? To je ena od najtežjih nalog bila mojih, moram reči, ker je težko dobiti pravo osebo, ki je pripravljena delati toliko in na tak način, kot mi delamo. Dejansko je to služba 15-20 ur na dan, vikendi, počitnice, dopusti v tem trenutku odpadajo, mogoče podaljšan vikend, ampak na drugi strani morajo biti naši sodelavci pripravljeni ogromno stvari se odpovedati. Plače niso tako visoke, kot si vsi predstavljajo, že na splošno v športu niso, pri takem projektu pa tudi ne. Tako da smo poskušali pač na vsak način pridobiti osebe, ki imajo kakršnekoli izkušnje ali v košarki ali za organizacijo dogodkov. Smo pa naredili nekoliko drugače koncept, kot je bil recimo na prejšnjih prvenstvih. In sicer da smo se v sklopu partnerstev z podjetji dogovorili, da je tudi oseba iz njihove strani postavljena kot vodja našega recimo določenega segmenta. To je primer IT-ja, primer varovanja, se pravi podjetja za varovanje, za tiketing oziroma vstopnice, akreditacije. Se pravi vsako področje, so nam recimo zagotovili človeka, ki je v bistvu najbolj kompetenten v tem smislu in neka vez med nami in pa podjetjem, ki pa za nas opravi storitev. Glede na to, koliko ljudi se je zbralo že v prvem delu tekmovanja na slovenskih tekmah, verjetno pričakujete tudi v drugem delu, da bodo slovenske tekme polne. Kaj pa potem v Stožicah? Vemo, da Stožice so dosti večja dvorana. Koliko ljudi pričakujete? Polno dvorano. Mi verjamemo, da vkolikor se naša reprezentanca uvrsti in verjamemo, da se bo uvrstila v četrtfinale, se pravi v ta glavni stožiški del, ki se bo odvijal potem 20., 21., 22., se pravi petek, tak odločilen dan. Vemo, da smo imeli tudi v preteklosti malo težave za četrtfinali, ker je dejansko ena izmed, če ne najpomembnejša tekma v celotnega turnirja. Tako da mi verjamemo s tako igro, kot so jo pokazali fantje, s tako borbo, s tako željo, in to je tudi publika in pa vsi navijači, gledalci, so spoznali, so videli, zato tudi prihajajo na tekme in verjamemo dejansko, da vkolikor bomo v četrtfinalu, polfinalu, finalu, da bojo Stožice zelo lepo polne.